Spoštovani, drage občanke in občani, spoštovani župan Peter Drmol z družino, podžupan Janez Melanšček s soprogo, nekdanji predsednik skupščine občine Velenje, gospod Drago Šulek s soprogo, častni občan mestne občine Velenje, dr. Franc Žerdin, spoštovani svetnice in svetniki mestne občine Velenje, predstavniki izobraževalnih in kulturnih institucij, dragi ustvarjalci, ljubitelji kulture in vsi, ki ste nocoj napolnili našo prelepo knjižnico. Lep večer vam želim. Ko se danes zbiramo ob prazniku reformacije, se ne spominjamo le verskega gibanja iz 16. stoletja, temveč predvsem rojstva slovenske besede, knjige in misli. Reformacija nam je podarila temelj, na katerem je zrasla naša narodna zavest. Besedo, zapisano v slovenskem jeziku, s katero smo obstali in stali kot narod. Primož Trubar, oče slovenske knjige, je svojo neomajno voljo dokazal, da moč kulture ne leži v denarju, oblasti ali orožju, temveč v besedi in znanju. Z majhnimi koraki je ustvaril veliko spremembo. Dal nam je orodje, da mislimo, sanjamo in ustvarjamo po svoje. In prav to, spoštovani, je bistvo tudi ljubiteljske kulture. Bilo je v preteklosti in je še danes. Nastanek organizirane ljubiteljske kulture na Slovenskem je neločljivo povezan z narodnim prebujanjem in bojem za slovenski jezik v 19. stoletju. Čitalnice, ki so vzniknile v tistem času, so bile svetilke slovenske kulture. V njih so se zbirali ljudje, brali slovenske knjige, peli pesmi in igrali prve gledališke predstave. Organizirana ljubiteljska kultura tako ni bila le prostočasna dejavnost, temveč dejanje narodne zavesti in orodje za ohranjanje jezika in identitete. Ta tradicija in ta ustvarjalna vnema sta se ohranili do danes. Še vedno žarita v dvoranah, pevskih sobah, galerijah in na odrih po vsej Sloveniji. Danes je ljubiteljska kultura izjemno živ in množičen pojav, ki povezuje več 100 000 ljudi. Zato je bil leta 1996 ustanovljen Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, ki skrbi za podporo, izobraževanje in povezovanje vseh, ki s srcem ustvarjajo v ljubiteljski kulturi. A kultura ni nekaj zunaj nas. Kultura smo mi sami. Je način, kako govorimo, spoštujemo druge, ohranjamo spomin in ustvarjamo prihodnost. Je pesem in je beseda, ples in igra, slika, skulptura in melodija. In predvsem je srčnost ljudi, ki ustvarjajo iz ljubezni. Beseda ljubiteljski izhaja iz ljubezni. In prav ljubezen je tista, ki ohranja našo ustvarjalnost pri življenju. Ljubiteljska kultura ni poklic, ni delo za plačilo, je poslanstvo. To so tisti večeri, ko pevci po službah pridejo na vajo, ko plesalci vadijo pozno v noč,
ko igralci ustvarjajo v hladnih dvoranah in ko pisci iščejo navdih v tišini. Vse to iz ljubezni do umetnosti in domovine. V Šaleški dolini imamo srečo. Naša društva, pevski zbori, orkestri, folklorne skupine, literarni in likovni ustvarjalci, plesalci in gledališčniki, vsi ti ljudje s svojim delom dokazujejo, da kultura živi in diha med nami. Njihovi uspehi doma in v tujini so vsak predanosti, truda in iskrene želje po ustvarjanju. Ko zapoje zbor, ko zadiha ples, ko se na odru prižge luč, se zaveš, da Slovenija živi prav v teh trenutkih. Trubar je v katekizmu zapisal: stati in obstati. Te besede danes zvenijo kot opomin in kot navdih. Ne le stati, obstati. Ne le gledati, delovati. Ne le živeti, pač pa ustvarjati. Tudi danes, ko so časi negotovi, ko nas spremljajo družbeni in gospodarski izzivi, ostaja kultura tisti prostor, kjer človek najde svojo moč, toplino in smisel. Zato borimo se za kulturo, z njo in zaradi nje, kajti resnica ostaja. Brez kulture ni naroda. Spoštovani, reformacija nas je naučila, da je beseda močnejša od molka. Ljubiteljska kultura pa nas uči, da je ljubezen do ustvarjanja močnejša od brezbrižnosti. Naj bo današnji praznik vseh, ki srcem ustvarjate, pojete, plešete, pišete in govorite v slovenščini, v jeziku, ki nas povezuje že več kot 500 let. Naj bo to praznik kulture, ljubezni in obstanka. Hvala. Stati in obstati, sem zapisal. In že takrat trdno verjel, da nas bo beseda, najprej izrečena, potem zapisana in brana, povezala v eno. 7 različnih glasov, a ena skupna duša. Stopimo ta večer skupaj na most med preteklostjo in sedanjostjo. Na most med narečnim in knjižnim. Vabljeni na pot od naših korenin, bogatstva narečij do lepote slovenskih knjig. Naj nas nocoj druži zavest, da je jezik tisti, ki nas ohranja in vodi naprej. Najprej na vzhod. Prekmurje je dežela, kjer se zemlja razprostira v neskončne ravnice in kjer reka Mura tiho in vztrajno riše svojo pot. To je kraj valovitih polj, zlate pšenice in sončnic, ki kot morje valovijo v vetru. Vasi so tu prijazne in ljudje gostoljubni. Njihova toplina se začuti v iskrenem nasmehu in v mehki prekmurščini, ki zveni kot pesem. Prekmurci imamo pač radi to svoje narečje, to svojo prekmurščino, tako mu je vučali, kako dolgo, čim duže, največ ne možno. Ka je prekmurščina glih tista, ka te odpela gor v nebesa. Mura je zašepetala. Kolikokrat sem z mesta vstala, poplavila rodno zemljo. Tiste, ki svobodo jemljo, v svojem srdi sem iskala, da bi njim na znanje dala. Nej me večni zato stvoro, da bi val mojih brate lovčil. Jaz vezalje sem za nje, ki kraj strani mi živi. Feri Lajnšček, Murska saga. Nebo nad murskim zdišjem je rdelo v večerni zari in razpotegnjeni rdeči oblaki so slutljivo podaljševali dan. Ljudje so zastali na podoknih in se iz počela vprašujoče zazirali v nebo. Saj odkar je za obzori divjala vojna, se jim tudi ta povsem naraven ravninski pojav ni zdel nekaj običajnega. Bili so na tihem prepričani, da se dviga nad njimi znamenje,
ki je odsev zloveščih dogodkov. Elica je sedla na panj pod ozelenelo debko in si razpustila kito. Bil je to njen trenutek oddiha, ko se je telo umirjalo in se je polagoma ulegalo, kar se je nabralo čez dan. Zdelo se ji je, da so tudi njeni dolgi žimasti lesje lepeli po svobodi in kar čutila je, kako so zaprasketali od ugodja. Raztresla jih je in pustila preko čela, da so jih skoraj povsem zakrili pogled na škrlatni pejsaž. Z materjo sta že skoraj celo desetletje živeli sami in noben moški jima ni prišel več tako blizu, da bi zdaj srčno trepetali zanj. Zrelo je žito, je žuta slama, žalostna dekla, kaj nimaš ljuboga. Ljubav nam oplečati. Zrelo je žito, je žuta slama. Zrelo je zelje, je žuto. Zrela je pšenica, žuta je slama. Zrela je pšenica, žuta je slama. Primorska je dežela sonca, kjer se nebo dotika morja, burja pa šepeta svoje zgodbe med oljčnimi nasadi in vinogradi. To je kraj, kjer sol na ustnicah, pesem galebov in vonj rožmarina spajajo človeka z naravo. V majhnih obmorskih mestih utripajo ozke uličice, v zaledju pa se skrivajo vasi, kjer ljudje živijo povezani z zemljo, trto in starimi običaji. Primorska je bogata s svojo toplino, v jeziku, v pesmi in v odprtosti ljudi. Kako pomalem rase oljka, kako belo in drobno cveta oljka, kako vabiš bijela oljka, kako lepa senca pod oljko, kako kantajo ptiče v oljke. Po domače se ti res ti. So tvoje besede lehke naštrce, vprašanj, jeze, sus in onka sam. Kada rečeš po domače, so tvoje besede čista voda tvojega si. Srečko Kosovel, rdeča raketa. Jaz sem rdeča raketa, vžigam se in gorim in ugašam. Joj, jaz v rdeči obleki, joj, jaz s srcem rdečim, joj, jaz z rdečo krvjo.
Neutruden bežim, kakor da sam moram v izpolnjenje. In čim bolj bežim, tem bolj gorim. In čim bolj gorim, tem bolj trpim. In čim bolj trpim, hitreje ugašam. O jaz, ki bi živel rad večno. In grem, človek rdeči, čez polje zeleno. Nad mano po sinjem jezeru tišine, železni oblaki, o, jaz pa grem, človek rdeči. Povsod je tišina, na polju, na nebu, v oblakih, le jaz bežim, gorim s svojim ognjem pekočim in ne morem tišine doseči. Ne morem tišine doseči. Gorenjska je dežela pod Alpami, kjer se v jasnih dneh bele gore zrcalijo v jezerih in kjer zvonovi cerkva odzvanjajo po dolinah. Tu se prepletata trdnost gora in nežnost cvetočih travnikov. To je dom planincev, pesnikov in ustvarjalnih ljudi, ki so v naravi našli navdih. Na Gorenjskem se zdi, kot da vsak kamen in vsaka pot nosita zgodbo, od visokih vrhov Triglava do ozkih uličic starih mest, kot so Radovljica, Škofja Loka in Kranj. Gorenjci so znani po svoji delavnosti, skrbnosti in ponosu. Njihova narava jih uči preprostosti in hkrati veličine. Gorenjska je pokrajina srčne topline, prepojene s pesmijo, pripovedjo in ljubeznijo do domovine. Ja, Bohinci je en čas v vrste stal, pa zdaj pa na ulico, žal pa hajfa, zdaj ta čas je pa Bog svet razdelil. Na zadnje je pa le ugledal, da je dobil sem dve skale, ko je pa Boga varal, kako bom pa živel. Pa mu ni nič odgovoril, pa smo se začeli pajte postavljati, pa lih v skalah smo preživeli. Bohinjce smo zelo trmaste, da smo to sploh preživeli, pa trdi. Stojimo na tistem, kar imamo, a ne? Tistega se držimo, ustrajamo. Josip van Dot, Kekec na volčji sledi. Ozka steza je zavila na desno med grbavim rušem. Od vse povsod je zadehtelo s prijetnim vonjem, zakaj vse skale, ki so ležale razmetane med nizkim grmovjem, so bile pokrite z rdečim mračjem. Sonce se je smejalo z čistega, modrega neba in tiha radost se je razprostirala po všem širnem zagorskem svetu. Od nekod je prihajalo neko čudno, zamoklo šumenje in zdelo se mu je, da vrši mogoče tam dolje nad gozdom silen veter. Rušje se je bilo razmaknilo in pred njim je zazijal globok prepad. Videti ni mogel dna, samo razpenjeno vodo je videl, ki je bruhala tam iz srede skale in je padala pod neč in hrumeč v globoki prepad. Od tam pa je drtela srdito po ozkih soteskih med divnimi skalami. Pozdrav, dale
Koroška je dežela gozdov, rek in hribov, kjer Meža, Drava in Mislinja spletajo svoje poti. To je pokrajina, kjer človeka pozdravi tišina gora in šum krošenj, a hkrati v srcu ljudi zveni pesem, polna moči in ponosa. Korošci so znani po svoji trdožilnosti, iskrenosti in delavnosti, kot železo, ki ga je stoletja kovalo njihovo rudarstvo. A ob tem so tudi topli, povezani z naravo in dediščino svojih prednikov. Glej, deco, vi ste že štole. Hvala Bogu, te kletile smo, grta pa dolga, še ta Koroška mama tudi same pukne. Smo te kletile, da sem se spotaknila, sem se nažitemo v pacino zadva, na čučino sem se spotaknila, da doma te v šporke potaknila. Še sreča, da nam moje mojci pozdravno, da me je držala. A vidite ka, se je naučila pesem, da bo naši katri za visen dan povedla. Jaz te hvalim, ker je velika in kriva šapa in svitna. Vse veselje in se želje srca mojega. Ajde, zdravi mi pomaj, hrani, da ljubim moč mi daj. Žal bi mi kamilica, vrnita mi mladostni raj. No, a sem vam rekla, da je pametna kubica. Prežihovorac solzice. Zbudil sem se zelo zgodaj, kakor romotičen sem stal na dvorišču. Zunaj je ostajalo pomladansko jutro. Čas je prehajal že v poletje. Za daljnim pohorjem je žarela velika škrlatna zarja. In vsak čas se je moralo prikazati sonce. Vrh pece ga je že videl, ker je bil ves oblit škrlatno barvo. Trata, drevje in grmovje je bilo oblito z roso, ki se je bledikasto svetlikala in čakala, da je skorajšnji sončni žarki napolnil z biseri jutranjega zlata. Koprenasto ozračje je dihalo počasi, kot da bi narava vzdigovala veliko vreme. Nenadoma me je čudna sila dvignila z mesta, kjer sem stal in začel sem leteti čez polje proti peklu. Vabljeni na Dolenjsko. To je dežela gričev in vinogradov, kjer se v jeseni hribi oblečajo v zlate in rdeče barve. Med njimi pa se kot biseri razprostirajo bele cerkvice. To je pokrajina, kjer zadiši domača potica, kjer se ob ognjišču še vedno sliši stara pripoved in kjer ljudje radi zapojejo ob kozarčku cvička. Tu se človek nauči preprostosti, da je sreča v družbi prijateljev, v pesmi, ki se razlega med griči, in v ljubezni do zemlje, ki daje kruh. Mi govorimo da usnu čas, ne? Pred, ko smo še v šolah hodili, so nas mečken drugač napeljvali, bi mogli, ampak ne moreš, če skozi to, kaj da malo drag, ne moreš se zdaj, še ne smo pa kamerat doma. Drgan ko pojakov, na prvojaka smo takrat pa mogli pa unoga vrst, tako prvaščina. Reč je, ima vsak kraj svoj. Zdaj je, greš do Mirne, do Trebenga, je že drug na reči. To se že poznam. Tone Pavček, pot. Sama se zariše neka pot, prej ali slej. Tvoje življenje podobno kot črta od dlan. In tudi če nočeš, moraš pa njej z njo in sam sabo zaznamovan.
Tako kot v tujem načrtu živiš, tako v dobrem kot v zlu, in pod strogim nebom besedo loviš, v svojo temo in v svojo luč. Tako pritavaš skozi vse grape in čase k sebi, do tam, kuder dalje ne da se. Na neko skalo, v kakšno kafranjo sedeš, zamežiš in vidiš, prišel si do zadnje besede za zadnja pesem. Njeno ime vodi ljubezen. Pastirče mlado in milo, kaj si se tako stužilo? Pastirče mlado in milo, kaj si se tako stužilo? Pastirče mlado in milo, kaj si se tako stužilo? Ja uzmem frulu pa sviram i svoju dragu dozivam. Ja uzmem frulu pa sviram i svoju dragu dozivam. Ja uzmem frulu pa sviram i svoju dragu dozivam. Sva gora ječi od frule, a mene draga ne čuje. Sva gora ječi od frule, a mene draga ne čuje. Sva gora ječi od frule, a mene draga ne čuje. Zdaj greste z menoj v hribovito pokrajino med Tolminom, Cerknim, Idrijo in Vrhnikom. To je svet samotnih kmetij, na strmih pobočjih, kjer so ljudje skozi zgodovino živeli skromno, a tesno povezani z naravo in med seboj. Rovtarji so znani po svoji marljivosti, iznajdljivosti in trdožljivosti. Saj je bilo treba na tem neravno prijaznem svetu preživeti z lastnimi rokami, s trdim delom. Ta pokrajina je rodila tudi veliko ljudskih pesmi, pripovedi in običajev, ki izžarevajo bogastvo notranjega sveta njenih ljudi. Tu slišimo narečje trdih in vztrajnih ljudi, ki so stoletja živeli v tesnem stiku z naravo in podzemljem. Poseben pečat je govoru dala prav Idrija, z bogato rudarsko tradicijo. Knapi so ob delu v rudnikih razvili svoj poseben govor. Kaj je rekla Mitzi Hanet? Nekaj ti moram zelo važnega povedati, pa brez zamire. Kaj je rekla Hanet? A viš, imaš pa tak grd hadico, da ga ne zapomnite. Bej, šlici, kvasi se kiraš, zaujamaj glupost. Vsa leta, kar smo rodali delati te pa zemlje, je nam skusno glavno nahajo. Malca je sigurno šla posebno, če je žena dobro uštivana. Luč je nam ugasno, posebno še to žel nazaj, ko so me še kar vidoke po ulici. Ampak ne smemo ga sam šimfati. Bili so to trenutki, ko mi je pomagal,
recimo jedna je luč uhasila, ta drug ni nedu, pa ti on ni se znedu, ni rudja, da bil že dolgo pomje, pa skladil sem pa trgal putne kuplje. In vse to pa še kaj reče, bi pa naš Bergman, škrat našega podzemlja. Franceljuk, kaplan Martin Čedermac. Premolknil je. Cerkev se je zalovila kot žito v sapi. Peli so. Slovenski je molil in bral evangelij, a še niso do konca verjeli. O domovini jim je govoril. Njegov govor je bil rahlo pobarvan od narečja, da so tudi najpreprostejši lahko razumeli. Besede so bile izbrane, stavki krepki, izstopni ljubezni do materinščine. Vse te dni, ko je bil jezik preganjan, izrinjen iz cerkve in je smel stati le v družina, mu je posebno prirasel v srcu. Trudil se je, da bi mu pel in bi dal ljudem živo občutiti njegovo lepoto. Kakor da bi jih opozarjal, glejte, kaj boste izgubili, čujte, kako lepo zveni, kako poje od srca do srca, varujte to dediščino, ne dajte si jo vzeti. Z vsakim trenutkom bolj je čutil, kako mu srca pritrjujejo prav do cerkvenih vrat. V marsikaterem očesu so se zalesketale solze. Rotim vas, je končal. Oklepajte se svojega jezika s prav tako ljubeznijo kot zemlje. Ne dajte si ga vzeti. Čuvajte ga v svojih domovih kot lučko, da ne ugasne. Štajerska je pokrajina življenja, razgibana, barvita in odprta, kot ljudje, ki tam živijo. Mesta in vasi dihajo zgodovino in sodobnost hkrati. Med starimi gradovi in sodobnimi ulicami se prepletata tradicija in ustvarjalnost. Ustvarjalnost in kultura odlikujeta tudi Velenje. Za kulturo je v Šaleški dolini odlično poskrbljeno. Ko zmanjka kulture, zmanjka vsega, a tega se zavedamo šele, ko jo ugasnemo. Pravi pesnik, mladinski pisatelj, urednik, lektor, podjetnik v kulturi, žlahtni vrtnar na literarnih gredah Šaleške doline. Ustvarjalec in prenašalec bogate in lepe slovenske besede. Gospod Ivo Stropnik. Ja, hvala za povabilo v živo. So rekli reči kek, pa tek, pa bo to v našem narečju. Razočaral bom, ker z narečjem ni tako enostavno. Narečje je iskrenost. Narečje je materni jezik, matere so iskrene in to je naša materinščina. In bom o tem jeziku, ki je meni zagotovo najlepši, tega danes praznujemo. Če nareči ne bi bilo, ne bi že govorili po slovensko, jaz seveda ne govorim
štajerskega narečja, ker je mama Korošica, ker je moj jezik po očetu sicer Velenskem Knapo globoko v Družimirskem jezeru pred parimi desetletji in to je ta jezik, ki ga govorim, to je pa seveda velenščina. Mi se ne znamo niti zmeniti, ali smo doma iz Velenja, ali smo doma iz Velenja, z Veleja. To so te različice, ampak to nas bogati, da smo različni. V to mesto, v te kraje smo seveda nametani, preneseni vseh koncev. Že prvo vrsto, ko pogledam, pravzaprav ni nihče Velenčan, ampak s tem ni nič narobe. Smo pač mladi in naše mesto je mlado in tudi to vsi štejemo v čast. Jaz bom v tem mladem jeziku prebral seveda eno pesem o jeziku in tako iskreno mislim, razmišljam o svoji materinščini. Čas je ubil petelina in razsul naše možgane. In le redko kdaj bom še takole odgovoril, kako vznikne pesem. Pesem vznikne, ko je konec dneva, ko je glas še nem in nič ne veva o temi večera, o pastircih, ki jim je ubežala čreda. Prva pesem vznikne, ko mati vdihne v življenje tvojo jokajočo silo. Odtod greš sam, sprva ped za pedjo in kmalu korak za korakom za njo. Drugo pesem ti vzklije življenje. Ta bi morala biti najdaljša. Vetrovi so vzrli tiho zovenje, brezno sveta se odpira in manjša. Tretja pesem je večnost jezika. Jezik besed sredi našega niča. Jezik razumne živali in krika. Pesem je jezik srčnega biča. Četrtič boš rekel, to je moj narod in vse manjši kos zelenega sveta. O vino in smrti se poje povsod, a smo radoživa pod streha neba. S peto pesmijo nič več ne rečem. Pride mutasti čas, ki me bo spočil. V čudovitem neredu sveta sem bil in to je vse, dokončna zadnja pesem. Sonce ti od nekdaj gori gre, za njim oblakom dež vode. Preden se Mavrica zgodi, moraš iti čez medine in temne dni. Tam čez daljave gre zlati flak, ki govori, dvigne ti telo in posuje ti dni. Zlatimi tremi bleščicami, zlatimi tremi bleščicami. Sonce ti od nekdaj gori
Hvala za povabilo, da sem lahko del takega čudovitega dne in bom pridala samo en stavek, ki me spremlja vso svojo pevsko pot, ne bom niti rekla kariero in glasbeno pot, ki sem ga vmes nekako me oče, jezikoslovec Velimir Đurin, spomnil na ta stavek, tako da imam in očeta in brata Gala Đurina, s katerim že ves čas sodelujem glasbeno, imamo oba dva danes tukaj, ker bomo tudi eno Galovo zapeli. Oče pa me je spomnil na Trubarjevo misel, ki sicer ni stati in obstati, ki je najbolj znana in tudi čudovita, ampak kaj je rekel o petju, moram reči, da me res ves čas spremlja na moji poti in da se mi je spremenil, ko sem to tako pomislila, da če ti ne poješ z glavo, z možgani, z mislimi in srcem, da se pravzaprav nič ne zgodi. In bi človek mislil, da to vemo, pa mislim, da dokler tega ne pomisliš zares, ne veš, da nisi vedel. Tako da bom samo to Trubarjevo, v čast Trubarju, danes pridala k večeru, če lahko. Zdajle sva pa midve na vrsti. En lep aplavz. Ljubezen mi pitka, ljubezen je mir.
ljubezni nismo ko smo čisto skriž, v meni si dragi žariš, brez napak, ljubezni nismo, ljubezen ni plitka, ljubezen je mir, ljubezen ni plitka, ljubezen se mir, ljubezen ni plitka, ljubezen se mir, ljubezen ni plitka, ljubezen je mir. Ljubi Slovenci, 7 knjig, 7 glasov, vse to se je zlilo v en sam jezik, v en dom, v naš spomin. Beseda nas je povezala in ohranila. Ostanimo povezani, a ostanimo tudi različni. Gradimo prihodnost na tem. Kdo je mrtev in kdo živ? Kdo je raven in kdo kriv? Kdo je svež in kdo je skriv? 100krat že in 100krat še me zabodeš v srce. Kot da brez tega ne gre. Povej, kako naj spremenim vse tvoje gade v zaklade? In vse lepote v spomin. Kdo je mrtev in kdo živ, kdo je raven in kdo kriv, kdo je svež in kdo iskriv. 100krat že in 100krat še me zabodeš v srce, kot da brez tega ne gre. Kaj vse bi dal, da bi s tabo ostal, kaj bi si vzel, da bi te spet imel. Kaj vse bi dal, da bi s tabo ostal, kaj bi si vzel, da bi te spet imel. Povej, kako naj spremenim vse tvoje gade v zaklade, vse lepote v spomin. Ker vse bi dal, da bi ostal, da bi vedel, da bi znal, bil bi človek, ne žival. Kaj vse bi dal, da bi s tabo ostal, kaj bi si vzel, da bi te spet imel. Kaj vse bi dal, da bi s tabo ostal, kaj bi si vzel, da bi te spet imel. Kaj vse bi dal, da bi s tabo ostal, kaj bi si vzel, da bi te
spet imel, kaj vse bi dal, da bi s tabo ostal, kaj bi si vzel, da bi te spet imel. Kaj vse bi dal, da bi s tabo ostal, kaj bi si vzel, da bi te spet imel. Kaj vse bi dal, da bi s tabo ostal, kaj bi si vzel,